Pozdravljeni, čas je za nogomet. Sliko smo v Domžalah, ker se bo kmalo začela tekma 7. kroga prve slovenske nogometne lige Telemach. V športnem parku ob Kamniški Bistrici se bosta pomerili ekipi Domžal in Kopra. Veliko seveda pomaga pri vršenju pritiska. Zdaj pa je izpadel. Alić, Paris preigrava, Kahin Paris, Paris strelja, toda brani Mulalić. Potem bi skoraj da izpustil žogo. Avstrijec bo zdaj izvedel udarec iz kota. Prvi polčas se že prevesil v drugo polovico proti bližnji vratnici Jakupović. Do strela je prišel Durdov. Pri teh izletih bistveno bolj suveren. Žužek je seveda otrok Domžal, pri žogi pa Kahin Paris, spremlja ga Alić. Paris za Palčiča, tole bo nevarno, Palčič strelja, brani Mulalić, ni še konec nevarnosti. Prenos vešnega Tičiča, Parisa je poiskal. Kahin Paris preigrava na desni strani, skuša zlomiti Alića, krasno Paris, Paris pred vrata. Toda znova so se domači ubranili. Korea ne znajde se pod pritiskom. Korea, še enkrat smo to lahko videli. Domžalčani gredo proti napad, na levi strani se bori. Durdov žogo je dal Jakupoviću. Jakupović! Odličen poskus Jakupovića, teda. Tole odlična podaja, ni prepovedanega položaja. Priložnost ima Durdov. Durdov še vedno. Durdov strelja, teda brani Golubović. Franko Kovačević. Zdaj so bili Koparčani neodločni, tu je Benjamin Markoš, poiskal je tole priložnost za Domžale. So Domžalčani na polovici nasprotnika, tole je dobra podaja. Pišek. Jošt Pišek preigrava, Pišek prišel je do strela, iznajdil poiskus. Pede Osuđi. Krasno Osuđi za Parisa, Kahin Paris se je spustil, prodor Paris, še vedno Kahin Paris. Pa še en strelo Suđija, teda na mestu obramba Domžal. Vešnar Tičić. No, zdaj ima Vešnar Tičić veliko časa, da spremlja odločitev. Odločil se je za Šimčaka na levi strani, tudi Jašaragić ga dobro spremlja. Šimčak gre v kaz, oziroma to je Kotnik, Kotnik strelja. Pa še priložno za Jašaragića, tu je Paris. Paris je tu. Priložnost za Koper, Kotnik strelja, Kotnik! Mimo desne vratnice sprožil Andrej Kotnik. Osuđi. Kotnik. Andrej Kotnik, Kotnik išče prostor za strel, Kotnik in gol! Gol za Koper, Andrej Kotnik! Počasi je žoga potovala, toda vseeno je bil prepozen Mulalić. Andrej Kotnik do svojega 6. zadetka v letošnji sezoni. Skupno 14. v tem tekmovanju. In Koparčani so strli odpor Domžalčanov. Ti so dobro spremljali tekmečeve premike, ampak vendarle kapitulirali. Pede Osuđi. Jašaragić. Jašaragić preigrava, Jašaragić, krasen prodor Jašaragića, gol! Sijajno, Jašaragić, njegov tretji zadetek v letošnji sezoni. Fantastično. Tole je švignil kot vroč nos skozi maslo, skozi obrambo Domžal in na to premagal Mulalića. Vse tri zadetke je dosegel na dokaj podoben način. Koper bo torej prišel do 5. prvenstvene zmage v letošnji sezoni. Simon Rožman, vaši fantje so se danes dolgo časa dobro predali taktičnemu načrtu, obramba je bila gosta, kompaktna. Kaj na koncu po vašem mnenju zmanjkalo za pozitiven rezultat? Pa jaz bi prvi se čestito Kopru za zmago, zaslužena. Mislim, da je z naše strani zelo dobro prvi polčas. Potem smo naredili dve usiljene menjave. Videli ste, kaj nam pomeni še zadnji izkušeni član ekipe po menjavih Osmanija zadeva. Bom rekel, šla malce navzdol, Koper nas je pritisnil blizu našega gola. Upali smo, nekako želeli, da bomo zdržali, bom rekel, njihov pritisk. Je pa sigurno njihova individualna kvaliteta spredaj naredila ta jeziček na tehnici na njihovo stran. In tako, kot sem rekel, na koncu služeno zmaga.
Danes se je zdelo, da nekako prežite naproti napade, da stavite na takšno igro. Morda obžalujete, da niste več kontinuirano napadali in si morda tako ustvarjali priložnosti? Ja, sigurno je bila želja tudi, bo neko s kontinuiranim napadom zapretiti. Bili so zelo, bo neko kompaktni, zelo gosti. V tej srednji coni nam niso puščali prav veliko prostora. Mi smo kar neki situacije obetavnih, ki bi lahko mogoče malce boljše, bolj mirno predvsem speljali, ampak vseeno, mislim, da sem z večino tekme zadovoljen. Bili ste pa v drugem počasu ekstremno mlada ekipa, ki je enostavno ni kos. Bom rekel, eni izkušeni ekipi Kopra, ki targetira na sam vrh. In tako kot smo rekli, pred nami ogromno, ogromno dela. Najlepša hvala. Zoran Zeljković, čestitke za peto zmago v letošnji sezoni. Od prve minute ste nekako bili podjetnejši, vseeno pa imeli precej težav s prebijanjem čvrstih domžalčanov v obrambi, na koncu pa vendarle odlična poteza Kotnika in kasneja Šaragiča. Verjetno ste v popolnosti zadovoljni s predstavo. Ja, mislim, da smo imeli tekmo res pod kontrolo, pred tekmo smo imeli res ogromen težav, ampak smo se odzvali tako, kot moramo, ustrajali in na koncu bili za to nagrajeni. Vidimo, da je Koper približno tako dober, kot je bil v lanski sezoni. So morda tudi cilji takšni, kot so bili na koncu lanske? Ja, sem že večkrat povedal, cilji morajo biti realni in realnost je Evropa. Vsako tekmo gremo pa zmagati in vse bomo vzeli, kar se nam ponudi. Najlepša hvala. Jošt Pišek, v drugem polčasu vas je trener poslal igro, da bi poživili igro. Na koncu se ni šlo po vaših načrtih. Kaj je po vašem mnenju zmanjkalo Domžalam? Ja, zmanjkalo je malo zbranosti, mislim, da smo skozi celotno srečanje bili zelo enakovredni nasprotniki, imeli smo svoje situacije, priložnosti, zmanjkalo je malo sreče in na koncu, pravim, zaradi napake, zaradi nezbranosti, mislim, da nezasluženo izgubili. Danes se je zdelo, da stavite naproti napade, so bili takšni napotki od trenerja? Ja, mi se držimo trenerjih načrtov. Koliko sem rekel, mi smo zelo veliko svojih priložnosti, situacij, ki bi jih mogli bolj izkoristiti, ampak žal, danes ni bo naš dan. Najlepša hvala. Anis Šaragić, nekoliko presenetljivo danes tekme niste začeli, potem ko ste vstopili v igro, pa ste vse skupaj poživili, dosegli že tretji zadetek v sezoni. Letos vam je res odlično steklo. Ja, res je. Moje, da delam, kogarkol minut bom dobil, jaz jih bom odgaral, trener je on, ko odloča, kdo bo igral. Ja, zelo sem vesel, danes tretji gol. Upam, da jih boš čim več spet. Da danes ena dobra tekma in gremo naprej. Po zmagi Olimpije tudi dober odgovor z vaše strani. Kakšni so cilji za to sezono, zdaj ko vendarle kažete, da ste v podobni formi kot tudi lani? Ja, gremo tekmo po tekmo, delamo svoje. V življenju so ti, kot je naš trener rekel, v življenju so ti stvari poklopijo, ko dela svoje in mislim, da smo na pravi poti.